Rekordne junijske temperature, ogrožena oskrba z vodo, majhni pretoki rek, to so razlogi, da je Agencija za okolje za celotno Slovenijo razglasila veliko požarno ogroženost naravnega okolja. Prepovedano je kurjenje, prav tako izvajanje aktivnosti, ki lahko povzročijo požar. Tiste, ki bi se tega kljub prepovedi lotili, čakajo visoke globe. Visoke temperature, pomankanje padavin in veter so ključni dejavniki, ki so odgovorne vodili k odločitvi, da razglasijo visoko požarno ogroženost. Trava je suha, podrast je suho in vsakašna iskra lahko že počasi zaneti požar. Ne? Če zdaj temu dodamo še kakšno vetrovno, ne, da je burja piha, potem pa še toliko bolj. Letos večjega požara v naravi v slovenski Istri še niso zabeležili, a to nikakor ne pomeni, da lahko mirno spimo. Relativna vlažnost je tudi nizka. To pomeni, da je naravni material je bolj gorljiv in zato tudi se vname hitreje in tudi požar se razširi pol hitreje. Občutek, da temperature iz dneva v dan naraščajo, je objektivno dejstvo, opozarjajo na Agenciji za okolje. Saj smo se s pomankanjem padavin znašli v začaranem krogu. Razglašena požarna ogroženost ima vpliv tudi na vozne rede vlakovnih kompozicij. Te morajo v novih okoliščinah hitrost zmanjšati. Železnice se kar trudijo, ne, zadnja leta, torej s tem, da urejejo okolico svojih tirov, ne, s tem, da so postavili senzor vročih osi, torej ki konstantno meri temperaturo teh kompozicij, ki hodijo mimo in vkolikor zazna, da se katera kolesa pregrevajo, to kompozicijo vlakovno takoj odmaknejo. Da so preventivne aktivnosti učinkovite, izkazuje tudi statistika, saj je požarov v naravi manj, kot jih je bilo nekoč.